Jaz bi začel malo z vprašanji. Vi, na vaš komentar bi se navezal, če bi se lahko, gospod Cerar, ki ste dejali, da Slovenija ponovat reagira prepozno, oziroma država reagira prepozno in to se pri nas mogoče malo preveč dogaja. Se pravi, tukaj ste izpostavili zbrisane Rome, pa mogoče gospod Nuzdorfer prej zdravnico, pa tudi recimo odvzeta otroka v Grosupljem, pa ubit otrok v Globalu in podobne stvari. Zakaj se vam zdi, oziroma zakaj dejansko država vedno ukrepa takrat, ko pride skoraj nekak, če bi rekel, v narekovajih ostaje ljudstva, ko grejo ljudje, ne vem, na ulice, oziroma ko pripravljajo na demonstracije in podobno, prej je pa vse nekako zatišeno. Je dočevem. A nismo morda vsi ljudje taki? Te dosti, kak malo prepozno začnemo, recimo zdaj spice pripravljati, če da me tako nekaj. Pa brez zamere, ne? Malo isto, veste, počeš, ljudi imamo v sebi to, da nismo stalno naprej. Ljudje rabimo, kako rekel, tudi lagodnost, potrebujemo hribe, veliko hribe nima potem in tudi država zato potrebuje ta sistem za bolje ravnovesje, da jo stalno nekdo pritiska, da so mediji, ki stalno obveščajo o problemih, da so, da imamo opozicijo v parlamentu, izredno pomembno, da imamo, bom rekel, aktivno državljanstvo. Ravno vi ste tista populacija, ki upam, da boste znali, seveda ne kar zdaj, v neki pozi, ampak ob realnih problemih pravočasno aktivni, da boste kot politologi, sociologi, kdorkoli opozarjali svoje okolje na problem, kot del civilne družbe. Se prav, to mislim, da je en del tega odgovora. Gospa Nussdorfer je bilo zagotovo še malo profesionalno povedala, kako je s tem vidika policije, tožilstva in tako naprej. No, jaz mislim res, da je to, da smo tudi pogosto res premalo kritični. Zdaj pa nas kritičnosti navaja življenje, mediji, dogodki, tudi na vse zadnje ljudje, recimo, ko so se zbirali pred Globalom zaradi dogodka, ki se je tam zgodil. Jaz si vedno potem želim, da ima, če smo že imeli tako visok davek nekoga, ki je umrl, da bi se iz tega kaj naučili, da bi vsi bolj odgovorno pristopali k svojem delu, da nismo uradniki. Jaz sem vedno trdila, da v naših predalih, če gre za ljudi, torej za kriminal, ki je povezan z ljudmi, z življenjem, torej nasilje na vseh področjih, v naših predaljih niso spisi, ampak ljudje. Pri primerih, ki ste jih sami opozorili v vprašanju, so nedvomno dejansko neposredne izkušnje zelo pomembne. Bodo si kot primeri, ki potem s pomočjo medijskih in drugih aktualiziranj potem mogoče prisilijo nekoga k ukrepu. Včasih so ukrepi prezgodni. Recimo, jaz mislim, da če bi danes, ne, pa ne govorim, da to povezujem s človekovimi pravicami, ne, spraševali ljudi, ali je dopustno to, kar smo pred leti na referendumu, ali je prav, da samske ženske imajo pravico do oploditve z biomedicinsko pomočjo, da danes bi bil odgovor drugačen, kot je bil takrat, ko je večina ljudi to zavrnilo. Zaradi tega, ker se je vmes skotalilo ogromno razmislekov, vprašanj in tudi kdo si je upal povedati nekaj, kar takrat zaradi intimnih in drugih zadržkov si ni upal. Pogovor in razmisleki, ne, sprožajo potem tudi ukrepanje.